Pozdravljeni. Po končanem drugem prostem treningu velike nagrade Monaka je čas za prispevek pred kvalifikacijami. Običajno seveda prvi del prispevka posvečen tehničnim zanimivostim ter novostim. Kot je vsakomur izmed vas jasno, tu v Monaku vidimo posebne specifikacije, na primer aerodinamičnih profilov. Te so namenjene isključno na primer veliki nagradi Monaka in ne ostalim progam. Kljub vsemu imamo tu kar nekaj zanimivosti, kajti večino novosti smo videli na veliki nagradi Španije. In začeli bomo z malce neobičajnimi posnetki. Ogledali si bomo, kako ekipe izolirajo rezervoarje za gorivo. In vidimo lahko na primer rešitev ekipe McLaren. Na to podobno zadevo pri Aston Martinu in na koncu pri Mercedesu, ker so to izolacijo nekako vzeli malce bolj resno kot na primer McLaren ali Aston Martin. Lahko bi rekli, da so pri prvih dveh ekipah uporabili v resnici izolacijsko folijo. A pojdimo naprej pri Aston Martinu, lahko vidimo ta isto folijo položeno tudi na tisti del dna, ga pokriva pokrov pogonskega sklopa, kar ni v resnici nič običajno. Pri McLarenu bi vam rad pokazal, v bistvu ta test vidite lahko na zadku McLarena MCL36, kar nekaj kontrastne barve, namreč pri McLarenu so pripravili nove zavorne košare, predvsem zadnje, in na prostih treningih so skušali ugotoviti, kako gre zračni tok tam v zadnjem delu. A ni še vse, v prejšnji veliki nagradi smo omenili, da ima Mercedes drugačen splitter oziroma tisti razdelilnik tam spredaj pri dnu. Fotografija iz malce drugačnega zornega kota, ki nam še bolje prikaže, kaj so pravzaprav naredili. Sedaj bi rad pozornost usmeril tudi malček k Red Bullu. Na zadku krova pogonskega sklopa so se prikazale večje špranje in seveda razumljivo, proga v Monaku zahteva dokaj obilno hlajenje. A verjetno marsikdo izmed nas se sprašuje, kaj se dogajalo na veliki nagradi Španije in kako so pri Red Bullu reagirali. Kot vidimo, tisti zadnji stabilizator ima profile z izjemno visokim kotom, a to ni nič takega posebnega. Ampak zgornji pomožni profil je olajšane vrste in olajšanim pomožnim profilom so verjetno rešili težave z odpiranjem sistema DRS, a to bomo videli na sami dirki. Na koncu še nekaj očitnega. Ne samo, da proga v Monaku zahteva visoko količino aerodinamičnega oprema, tudi mehanski del mora biti temu prirejen. Zato krmilni vzvodi tu ter nastavitve prednjega para koles, kot zopet vidimo pri Red Bullu, so v bistvu malce bolj ekstremni kot na drugih progah. In preden zaključimo s tem kratkim tehničnim pregledom, še zanimivost iz tabora ekipe Alpine. Sedaj lahko vidimo na nosnem konusu, kako so speljane hladilne reže. Seveda, na konici smo videli špranjo, ampak sedaj lahko pogledamo dobesedno pod kožo iz ogljikovih vlaken in dobimo tako bistveno boljšo predstavo. In kot sem že omenil, danes smo videli oba prosta treninga, kjer imamo kar nekaj zanimivih tematik.
Seveda, o nekaterih se bomo pogovarjali v naslednjem prispevku, v zadnjem briefingu. Prav je, da se o njih začne razmišljati že danes. Na začetku prvega prostega treninga smo lahko opazili težave tako za Bottasa kot za Schumacherja. In zanimivo je, da gre za udobne težave. Pri Miku Schumacherju je bila okvara na sistemu, ki je okvara. In ta okvara je povzročila tudi poškodbe na menjalniku. Seveda MGUK je upet v menjalnik, drugače ne bi mogel pridodati tiste moči, ko pride do pospeševanja. In seveda menjava, brez kazni. A mnogi so pogrešali Valterija Bottasa. In on po posnetku sodeč težave z menjalnikom. In kaj je tu zanimivega? Alfa Romeo F1 Team je ekipa, ki pripravlja svoj menjalnik. Ekipa Haas seveda uporablja material, ki ga kupijo od skuderije Ferrari. Ne glede na izdelavo, seveda pri dveh enakih pogonskih sklopih vidimo podobno težavo in gre verjetno le za slučaj. V prvem prostem treningu smo videli nekaj zanimivega. Niti ne to, da so pri Ferrariju in Red Bullu tam spredaj. Rad bi vašo pozornost usmeril v tipologijo pneumatik. Dobro veste, da po vsakem prostem treningu ekipe vrnejo dva seta pneumatik. Tisti, ki se prebijejo do zadnjega dela kvalifikacij, seveda vrnejo še set. Vsak krogec, ki ga vidimo na tabeli, pomeni izhod z določeno tipologijo pneumatik. Če vidimo dve različni barvi, pomeni enostavno, da je ekipa uporabila na enem bolidu dve različni tipologiji pneumatik. In če sedaj pogledamo v bistvu še, kaj so porabili pri skuderiji Ferrari na drugem prostem treningu, nam bo njihova strategija morda že danes v petek kristalno jasna. Zgodi se lahko še marsikaj, a rad bi vas spomnil, da pravilnik veleva morajo imeti vozniki na razpolago v nedeljo en komplet od vseh treh mešanic, najmanj. Vemo, da na razpolago imajo 2 seta hard, 3 sete medium in seveda 8 setov soft. Torej, tu kakšnega velikega razmišljanja ni. A verjetno marsikateri navdušenec in posebej navijači skuderije Ferrari bodo izjemno zadovoljni z rezultatom drugega prostega treninga. Rad bi vas tu opozoril na neko malenkost, je lahko nepomembna. Tako Carlos Sainz mlajši, kot seveda Charles Leclerc, sta se v boksih ustavila bistveno večkrat, kot ostala, recimo i direktna konkurenca, kljub temu, da so odpeljali relativno podobno število krog. Zato bi lahko sklepali, da so mnoge ekipe nekako preizkušale tako imenovane long runne, ali daljše dele dirke. In o tem se bomo seveda pogovarjali po samih kvalifikacijah v zadnjem briefingu, bolj podrobno. Tudi zato, na primer, rezultat Lewisa Hamiltona ni tako porazen, kot bi se lahko marsikomu zdelo. Bilo je kar nekaj pritoževanja, ampak Lewis Hamilton je imel to imenovane dolge stinte in to bi znalo biti velika prednost, seveda na nedeljski dirki. Okolikor gledamo samo na kvalifikacije, bomo lahko z relativno lahkotnostjo trdili, da Ferrari je v prednosti. Okolikor voznika ne bosta naredila napak, seveda prva štartna vrsta bi morala biti rdeča. Tako in zatem obare dobro. In na to bomo videli, po mojem osebnem mnenju, malce bolj mešano skupino, kjer se bo lahko določen voznik prebil naprej, ne glede pravzaprav na kvaliteto svojega bolida. A vseeno, tu moramo šteti naprimer Valterija Bottasa, Kevina Magnusna, oba voznika Alfa Taurija, ne smemo pozabiti na Lenda Norrisa in čas bi bil, da bi videli tudi Daniela Ricciarda.
Namreč to, kar se mu je zgodilo v drugem prostem treningu, staja časi, recimo temu, neznosno. Vem, napaka se lahko zgodi komurkoli, ampak Daniel se ne znajde na progi in to bi znalo negativno vplivati na njegovo kariero. A upam, da se bodo zadeve obrnile in da nesreča na prostem treningu se bo spremenila v srečo na sami dirki. Rad bi poudaril še nekaj. Mika Schumacherja ne vidim v prvi deseterici, kolikor ne pride do nekih izrednih dogodkov, podobno je bilo na veliki nagradi Španije, ker je napaka Landa Norrisa pač pomagala Miku. In kot neutemeljene bi seveda tudi označil govorice, da je Mik Schumacher menjava za Sebastiana Vettela v Aston Martinu. Vem, zasledil sem to novico, ampak ne bi ji dajal prevelike teže. Seveda, na dnu v Monaku bomo videli tiste običajne bolide, ukolikor ne bo prišlo do napak ali kakšnih drugih faktorov. Seveda, tu ne moremo napovedati pravzaprav nič, kajti zgodi se lahko, da nekdo napravi napako, povzroči prekinitev, kar bi pomenilo seveda, da mnogi vozniki bi ostali samo z enim poskusom na delu kvalifikacij na mestu z dvema. A to so dirke. Treba je dober čas postaviti takoj. A seveda, ta prispevek pred kvalifikacijami vam ni dal verjetno kakšnih novih podatkov in zagotovo tudi ne gotovosti. A vseeno menim, da lahko pričakujemo prvo startno vrsto za Ferrari, kolikor bodo delo opravili dobro. Če se bo uspelo prebiti komu izmed Red Bullov pred enega ali celo oba Ferrarija, to pomenilo zopet velik udarec in čas bi bil, da bi Ferrari res pokazal svoj potencial. In tu v Monaku je tipologija proge pisana bolido F1 pomišljaj 75 na kožo. Vsaj tako si misli. Danes za prispevek pred kvalifikacijami bo seveda to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.